Predvsem imamo zelo lepo temo današnje tiskovne konference. Tema je seveda, bi celo rekel, ključna za razumevanje 21. stoletja, ključna za razumevanje modernizma, modernosti, ključna za našo skupnost, za naše mesto, mesto Ljubljana in za vsa mesta. Naslov knjige je Der Sturm in slovenska historična avantgarda, žanr katalog Hrastavi, seveda je katalog prerasel v ambiciji, v vsakem primeru ni preambiciozno, ambiciozno pa kako bi rekel, takoj, vidite, ne morem se upreti samem v sebi, mi nismo, kako rečejo tako, we are not in ambition, but we are in mission. Skratka, smo v misiji. Misija je povezana z tremi fazami slovenske historične avantgarde v 20. letih, se pravi, ki se začne že z nastopom Antona Podbevška in prvega udara in pa potem seveda vse do velikega in odličnega in najboljšega možnega zaključka z revijo Der Sturm, z naslovom s posebno številko revije Der Sturm, z naslovom Junge slovenische Kunst. Skratka, številka je šla leta 1929, reprint številke ste že dobili verjetno, reprint, če ga kdo ni, ne napišem, ga bomo poslali. To je junija išlo in seveda reprint pred menoj. Najlepša hvala, dr. Krečič. In seveda knjiga, ki je pred nami, katere avtori so, bom šel z desne proti levi, moj, ne moram se upreti samem sebi, šel bo z leve proti desni, doktor Peter Krečič, gospa doktor Tatjana Rojčeva, kustos tudi mestne galerije, v kateri založbi je šla skupaj z založbo Delak. VP. Gospod Aleksander Basin. Avtori, ki so, jih imate tudi seveda v prologu z gledališča, dr. Janez Vrečko, Polona Balantič, potem Ada Rev, na ta tekst bi vas prav posebej opozoril, dr. Ada Rev, to je tekst, ki je pravzaprav bil povezan, namreč letos praznujemo leto 2012, praznujemo 100 letnico galerije Der Sturm. Prosim, da ne bi zamešali, revija Der Sturm je izhajala preden, se pravi dve leti prej, mogoče tri leta prej, in pa v tem trenutku se opravičujem za ta podatek, ker mogoče ni točen, ampak v vsakem primeru zagotovo je pa točen, da letos praznujemo 100 letnico galerije Der Sturm, v tem smislu bi takoj vas opozoril na te dve fotografiji, če odprete, ker imate večina knjige. Kdor nima, nekaj vzame knjigo. Klele so še. Kdor nima še. Kdor dejte, kdor ne dvigne roko. Pa pol se še podpište sam zaradi galerije. Zato, da, če odprete na zadnji strani, bote videli, in s tem bom jaz naredil moj kratki uvod, šel bom čez sebe. 19. Na levi strani, na levi strani 1928. leto se je otvoritev odlične razstave in pa seveda notri vidite tudi avtorje, ki so na zidu, ne bi zdaj o tem, ampak predvsem vam bom povedal datum. Datum je 21. september. Joj, zdaj sem se ustrašil, da je nekaj učin krivo vero. Mislim, da je zagotovo bom rekel september. Tako rečemo, nekaj smo na tiskovni konferenci, moramo biti natančni. September 1928, datum je pa 21 ali 28, ne vem, zakaj mi je to zdaj v glavi spodletelo.
21. september in kaj se na tej fotografiji počne? Praznuje se 50-letnica, 50. rojstni dan Herwarda Waldna. Herwald Walden je urednik revije Der Sturm. Revija Der Sturm je konstruirala modernost. Modernizem, seveda on sam se je zauzemal za stilno formacijo, ekspresionizem. Če pogledate to fotografijo, vidite to odlično zabavo za rojstni dan in otvoritev razstave. Seveda, razstavljajo pa avtori, ki so razstavljali v galeriji in pisali o njih v reviji Der Sturm. Revija Der Sturm seveda se zauzemala za ekspresionistično stilno formacijo, ampak treba je takoj povedati, da ni ekskluzivistično se zauzemala samo za ekspresionizem, ampak tudi za futurizem in konstruktivizem, abstrakcionizem, skratka, konstruirala je modernost. Na tej zabavi, če bi s povečevalnim steklom pogledali, ampak mi smo zelo gledali tudi na računalniku, seveda nismo videli Ferda Delaka. Vsi zgodovinski viri, dokumenti, govorijo, da je Ferdo Delak tukaj v tej množici, ali pa je glih šel na WC, ki so delali fotografijo. Ampak v vsakem primeru je Ferdo Delak bil na tej zabavi skupaj z igralcem Milanom Košičem. Skupaj sta odpotovala v Berlin na povabilo Herwarda Waldna in tukaj so se na tej zabavi dogovorili, da bo naslednje leto išla revija, posebna revija Junge Slovenische Kunst. Če pogledate desno, vidite sam galerijski prostor, kjer je imel tudi svoj balkon, ampak zakaj še posebej poudarjam to, to vedno tako z užitkom povem. Če pogledate fotografijo na levi strani, boste ugotovili, da tukaj ne gre samo za prvi občutek videza dekadentnega meščanskega stanovanja, v katerem bomo gledali meščansko umetnost. Nasprotno, gre za antimeščansko umetnost. In če pogledate v desni vogal, boste videli, da je to eno skladišče, v katerem je ta prostor samo simuliran kot galerijski prostor. Če pogledate tukaj, gledajte, temu rečemo gledališče v popendekalni. Na levi strani. Na fotografiji. Dobro. Na tem, te dve fotografiji nismo hoteli niti razlagati, niti v sami številki, ampak tukaj imamo danes priložnost, pravzaprav, da opozorimo, da praznujemo tudi stoletnico Der Sturma. Knjiga je pred vami, seveda jaz bi na začetku povedal, zdaj pa ta stavek, ki bi v normalni tiskovni konferenci bil izgovorjen takole, imamo tri faze slovenske historične avantgarde in imamo, slovenska historična avantgarda imela fantastično, tudi posmrtno življenje. Ko je historična avantgarda umrla, seveda smo dobili tiste, ki delajo razmislek, premislek o umetnosti, tiste, brez katerih umetnosti bilo ne bi, to je slovenska historična avantgarda imela tudi tri faze posmrtnega življenja. Prva faza historične avantgarde, jaz ne bi zdaj v tem govoril, ker je to znano, seveda se je zagotovo zaključila s tem, s to številko. A si lahko to dovolim reči? Lahko rečeš, lahko, ne. S to številko. Seveda, posmrtno življenje je pa ravno tako, jaz bi ga imenoval, prva faza je bila skupaj z nami, tako bi začel tiskovno konferenco, sedi prva faza posmrtnega življenja slovenske historične avantgarde. Dr. Krečič in gospod Aleksander Basin. Ona dva sta v prvi fazi posmrtnega življenja naredila znamenito razstavo v Idrijskem muzeju, ki je imela rekonstrukcijo delovanja in tudi prva faza premišljevanja resnega temeljnega premisleka o historični avantgardi pod Slovenci. Druga faza, po meni, to je zdaj hipoteza, kar jaz govorim, je bila faza povezana z Društvom za estetiko v začetku 80-ih let, menim, da se je to
To je bilo znameniti simpozij v sredi 80-ih let, kjer je Društvo za estetiko naredilo premislek o slovenskih historični avantgardi, na avantgardi nasploh. Takrat pravzaprav smo mi kot mladostniki, kot mlajši mladostniki, si, mislim, sedeli, če pogledam, kako se je geografija umetnosti in akcionizma umetniškega oblikovala, menim, da lahko iz tistega simpozija danes vidim, da smo vsi mladostniki tam sedeli in mladostnice, tukaj mladostniki, mislim, na oba spola. In seveda, tretja faza premisleka, to, tukaj so sodelovali dr. Janez Vrečko, takrat pravzaprav spomnim se, da je Milko Bambič sodeloval na simpoziju Radenska. Nisem hotel zdaj velikih imen imenovati, ampak ravno veliko ime Milka Bambiča, da nekaj zaključim. In pa seveda ta tretja faza, kjer pravzaprav se je samo še tisto, kar je manjkalo, dr. Lev Kreft, se spomnim takrat, dr. Jarjavc, da imenujem sam to, kako bi rekel, to središčnico, ki je takrat vzpostavljala historično avantgardo. In seveda, ta tretja je pa ta, ki jo danes zdaj živimo, pravzaprav, takrat je bilo vse opravljeno. Se pravi, in dr. Krečič, Aleksander Basin, dr. Lev Kreft, dr. Jarjavc, dr. Janez Vrečko, pravzaprav je vse bistveno bilo upravljeno. V tej tretji fazi je pa samo to, po mojem manjka, to me vedno čudil, zakaj tega pravzaprav nismo zares kot objekt dobili. Ne? In takrat pravzaprav se je naredilo lansko leto to srečanje z dr. Tatjano Rojčevo, in jaz nekako z njo povezujem to tretjo fazo, to je s fenomenom Trst. Brez Trsta ne bilo slovenske historične avantgarde. Mislim, ne bi jo bilo v taki obliki. Dr. Rojčeva, in zdaj bom jaz zdaj zaključil ta moj prekratek uvod, tipičen zame. Sploh se ne morem sam sebi priti. To se vidi, da sem... Ampak to bom ga prebral, če mi bom smelo to prebrati. Ja, ampak jaz sem hotel, viš? Tako, kakor imamo berlinsko dado, imamo tržaški konstruktivizem. Slovenski tržaški konstruktivizem. Dejansko je pridevnik slovenski povsem odveč, pravi dr. Tatjana Rojc, kakor je odveč tudi pridevnik tržaški. Ko govorimo o dadi, vemo, da gre za Berlin. Ko govorimo o konstruktivizmu, vemo, da govorimo o umetnostnem principu, ki bi mu morali v Trstu postaviti stalno razstavo, zato, ker bi v Trstu rojen. V Trstu bi moral stati trdno v svoji avantgardni zavesti. To misel je povedal Aleksander Flaker na predavanju v Cankarjevem domu o predstavi Eduard Stepančič in konstruktivistični princip junija leta 2006. No, to spada v to tretjo fazo raziskav slovenskega konstruktivizma in ni naključno, da je že leta 1929 najuglednejša umetniška revija Der Sturm posvetila celotno številko z naslovom Junge slovenische Kunst. Uredniku Herbertu Warnu je bilo že takrat popolnoma jasno, da gre za revolucionarni princip nove evropske umetnosti, ki so jo otvorili tudi tržaški protagonisti gibanja Junge slovenische Kunst. To je zapisala tukaj na uvodu na razstavo dr. Rojčeva. No, to je pa ta tretja faza, kjer pravzaprav, se pravi, od Stepančičeve razstave do danes, kjer pravzaprav bi že lahko rekli, da bi za vsak nov fenomen, ki bi se pojavil, bili zelo, zelo začuneni. Ampak fenomeni se pojavljajo. In zdaj moj zadnji stavek. Dobil sem pred novim letom mail, SMS od dr. Tatjane Rojčeve. Ne boš verjel, kaj gledam ta trenutek. Gledam sliko Ferda Delaka nad mojo pisalno mizo.
Če bi vi videli, kako zgleda lepota slika Ferda Delaka, nismo vedeli, da je Ferdo Delak tudi režiser gledališki, tudi slikal. Seveda, zdaj moramo takoj biti kritični, a je to original, ali ni kdo nam naslikal original, ker si mi želimo, da bi še obstajal kakšen original. Ampak to je pa že druga zgodba. Menim, da se na ta način, kako bi rekel, sešteva vse skupaj. Jaz bi tukaj, ker imamo priložnost, redko priložnost, dr. Krečič gospod Aleksander Basin nam bo povedal, koga še nisem imel, ampak vi dva sta zagotovo ključ. Ok, mi smo zelo presenečeni, ker vas je toliko, v takem številu ste se udeležili tiskovne konference in mahamo z repom od veselja, zaradi tega, ker vemo, da bo, ne bomo vam zdaj težili. Če imate naloge, lepejte bistvene podatke, mi ne bomo zdaj delali simpozija, ampak imamo pa totalno priložnost, da dobimo ene informacije, ki jih drugač nismo mogli dobiti. In protagonista prvega posmrtnega vala, pravzaprav sta premišljevalca o umetnosti in menim, da ni tretje osebe v prvem valu, ki je sodelovala pri znameniti razstavi v Idriji. Toliko okrog, kako je rekel, decentralizacije. Včasih rečeš Idrija. Ej, jaz sem zvedel za to razstavo, bil sem star, mislim, da 18 let. Mislim, da je bilo to 78 leta, se motam? 78 leta, jaz sem bil star 18 let, ko je moja profesorica Alenka Krajger, ki je delala na radiju, ampak je bila tudi moja profesorica slovenščine, rekla, no, zdaj je pa nekaj v Indriji zanimivega za tebe, Živadinov. Namreč, seveda, zakaj? Jaz sem hodil na tehnično šolo in prva razstava Černigoja je bila v naši telovadnici. To smo mi vedeli. Namreč, v telovadnici tehniških šol je bila prva razstava. Drži, ne? In Alenka Gregorc je seveda rekla v Idriji. Mislim, jaz na to razstavo v Idrijo nisem šel, preprosto nisem vedel, kako ne pridem v Idrijo. Mislim, se opravičujem, ne gre zdaj, ne me zdaj za besedo, ampak 18 let sem imel, res mi oče motor kupil, ampak jaz motorja nisem znal voziti, pa tudi rekel sem mu, kva ti je zdaj, mislim, kako bo zdaj ta, mislim, kva me zdaj ta motor vozil in on je motor hitro prodal. Tako da jaz do Idrije pršel nisem, ali če bi jaz bi takrat naredil šoferskega, da bi šel razstavo z motorjem v Idriji. Ampak tako se ni zgodil. Bil sem pa pol že na vseh drugih razstavah v življenju. Ta razstava je, seveda, vedel sem z njo, bila je ključna. Kako je do te razstave sploh prišel? Po poti, ko sva se srečala s kolegom Basinom, sva se spomnila, da je bilo pred nekaj dnevi, pred tremi, štirimi dnevi, morda že v novem letu, objavljena usmrtnica za Jurijem Badežem. Jurij Badež je bil takrat ravnatelj mestnega muzeja Idrija in je prišel nekega lepega dne spomladi leta 1974 na obisku Ljubljano, povabil kolega Basina in mene na razgovor z željo, da bi se napravila neka razstava v spomine Avgusta Černigoja, zato ker je ta mož tako vnet obiskovalec Idrije, poslikal je rudniške naprave in podobne stvari, delal na zdravstveni šoli. Brez dovoljenja zavoda zbičkovarstvo. In da bi se mu pač posvetila neka razstava. Na tem razgovoru v sredi Ljubljana se je tedaj pojavil tudi Ivo Spinčič, arhitekt, ki je prinesel v žepu skromno kuverto z še bolj skromnimi fotografijami, na kateri sem brez takoj prepoznal izdelke iz leta 1924, ki so bili razstavljeni na že omenjeni razstavi v tehnični srednji šoli. In prva misel, ki je bila, Badež, dajmo napraviti rekonstrukcijo teh del leta 1924. In Badež, njemu podobno, zato zasluži, vsaj po moje, primer nekrolog v delu ali po kakšnem drugem mediju, je rekel, ja, naredimo. In potem se je to zgodilo. Raziskava je potem prišla do izvirnikov v Slovenskem gledališkem muzeju, raziskava je potem segla seveda še v tank in v pravilno postavitev tržaškega konstruktivističnega ambijenta, ker veste, da je v tanku objavljen ležeče, ne? In zaradi tega, ker stavec, v kočevju se je tiskalo, ni vedel, kjera je stvar pravilna in se je pač
držal črk, ki piše Movimento Costruttivista, ne? In zato zadeva obrnil tako, no, ko se je zadeva postavila po koncu, se je takoj pokazalo, da gre za izjemno pomembno umetniško delo, danes rekonstruirano po tolikih letih v moderni galeriji. Samo v oklepaj, javno sem predlagal, da se ta umetniški ambijent ponovno postavi v Trstu, kjer je bil že leta 1991 rekonstruiran, in da se ponudba pošlje tudi na Bauhaus arhiv v Berlin in seveda tudi na Muzej moderne umetnosti v New Yorku. Mislim, da gre za pomembno delo, ne samo slovenske, ampak svetovnega konstruktivizma. Zdaj pa tisto, o čemer teče beseda, se pravi o Dršturmu in vlogi te revije v evropski umetnosti in kulturi in pa seveda posebno ozirom na to, kar pomeni znamenita številka iz začetka leta 1929, Dršturm, Zonders Heft Junge Slovenische Kunst. Torej, treba je seveda omeniti tudi razstavo, ki je bila letos poleti odprta v Tobačni tovarni oziroma znotraj tega kompleksa v posebni reviji, galeriji, kjer smo videli nekaj več izvodov revije Dršturm. Problem je seveda v tem, da slovenske knjižnice nimajo kompletnih izvodov revije Dršturm in sem sam v raziskovanju našel edini izvod, ki je bil tudi na Slovenske narodne univerzitetne knjižnice. To je ta rekonstruirani izvod. Se pravi, kontekst te revije mi bil do tedaj pravzaprav neznan. Nekaj več sem zvedel ob sodelovanju kolegice Vide Golubovič, ki je študirala to rečenje, te stvari temeljito preštudirala, ko je imela za to priložnost in je osrečila z nekaj kopijami še nekaterih drugih števil. Iz razstave, kar prvi zajemal se na slovenskem, se pokaže. Vsaj to je nekako moj premislek ob tej razstavi, da je revija Dršturm bila, kot je Dragan zelo lepo povedal, usmerjena v modernizem s posebnim poudarkom na ekspresionizem. Hkrati pa se mu je zgodilo, verjetno tega niti načrtoval, bil je široko odprt, objavil vse mogoče reči, med drugim mimo grede zvemo, da je v Dršturmu že objavil nekatere slike tudi France Kralj, že predtem. Da je objavil marsikaj in da se je izcimilo iz dolgega razvoja življenja revije tudi to, da so se pojavile posamezne tzv. Nacionalne številke. Se pravi, da je zbral v eni reviji dela najpomembnejših umetnikov določene države. Tako se recimo pojavi tudi romunska številka, pa nekatera pomembnejša dela iz Bolgarije in tako naprej. Kar samo kaže, kako je bil Valdem široko odprt in nima predsodkov do tzv. Evropskega vzhoda. To pomeni, da se naenkrat pokaže, da je modernizem, Dršturm je manifestacija za internacionalnost oziroma vseobčost, vse obladovanje sodobnega življenja z modernizmom, da ima tu posebno življenje ali posebno nagnjenje prek avtorja, se pravi, oziroma urednika, Palna, ekspresionizem, da pa se je s časoma ta ekspresionizem radikaliziral in prestopil meje ozko zamejene umetnostne formacije in seveda našo poti tudi do nekaterih izrazito avantgardnih dosežkov. Med drugim je seveda to morda najbolj značilna publikacija prav slovenska revija Dršturm, vsekakor pa ne spregledati seveda tudi znamenitih del, recimo Vasilija Kandinskega oziroma Mena Reja, pa Georga Grossa in mnogih drugih, ki se na nek način pojavijo v tem kontekstu kot morda najbolj radikalni spomeniki tega časa v reviji Dršturm. Se pravi, manifestacija modernizma in nekaterih posebnih odvodov tega z vrhuncem v avantgarda. Kar pa seveda kaže na to, da tedaj razmejitve še daleč niso bile tako jasne. Ne teoretikom, koliko jih je bilo sploh, niti seveda med sodelujočimi umetniki. Teorija je šele za Birgerevo teorijo o avantgardah šele v 70-ih letih nekako natanko razmejila in seveda popolnoma nespodobno bi bilo, da sodobni teoretiki zdaj polagamo stroga merila za nazaj na to revijo, ko so bile stvari še mnogo kaj bolj nedodelane, nejasne v razvoju še nedorečene. Se pravi, revija Dršturm je imela izjemen pomen za evropsko kulturo v celoti in če pogledamo še z kakovostnega vidika, je slovenska revija, posebno slovenski zveščič, čeprav sem mu svoj čas to skrito priznam nekoliko očital,
da ni dosleden, se pravi, da ni predstavil samo avangarde, ampak tudi znamenita imena slovenskega modernizma kot Pilona, Ostrca, Kogoja, ampak Kogoj sodi že v avangardo, ampak recimo tudi nekaterih imen, ki sem ne sodil, se Viškarja in podobno, da sem morda bil morda preostro v oceni. Revija, slovenska revija, kljub temu, se pravi, kljub tej morda teoretski neizčiščenosti, prosim, vzemte te stvari z narekovaji, kljub temu še vedno med vsemi predstavitvami tako imenih nacionalnih številk vidno vodi po svoji kakovosti. To se je po tej razstavi, po moje razločil, pokazalo. Še dve besedi o svojem prispevku, ki ga je doletela, ne vem, nenavadna čast, da stoji čisto na začetku tega zbornika. Gre za kratko premišljanje, ki se mi je porodilo ob povabilu mestnega muzeja in celotnega podjetja okrog zbornika revije Der Sturm. To je, kaj se je pravzaprav zgodilo, kaj je razlika med slovensko moderno. Malo prej smo imeli, se pravi, pred nekaj leti veliko pregledno razstavo slovenske moderne v Narodni galeriji, kjer se je pokazalo, da moderna poskuša imeti tujino za kriterij svoje kakovosti in uspeha. Domovina je bila takrat kulturno še tako nerazgledana, da je vedno potrebovalo potrdil z Dunaja, da je kaj vredno, preden je potrdila to seveda tudi domačim umetnikom. Se pravi, slovenska moderna, katere umetniki so načelno usmerjeni v domovino, konkretno celo v Ljubljano. Ljubljana je vredna umetniškega in kulturnega uspeha, zato so vsi, torej vse poti vodijo v Ljubljano, Cankar je v Ljubljani že leta 10 in tako naprej, in so tam do prve svetovne vojne skoraj vsi zbrani, razen dveh, en je bil Plečnik, ki je v Ljubljano tudi še ni mogel priti in je ostal na Dunaju oziroma v Pragi za učitelja do konca prve svetovne vojne in dobil seveda tam tudi svoje mednarodno priznanje na Praškom gradu. Ta drugi je bil Max Fabiani, ki je živo udeležen v formiranju nove moderne Ljubljane z modernim urbanističnim načrtom in z vrsto zgrad, ki jih v Ljubljani postavil, vendar nikoli ni mislil, da bo v Ljubljani tudi ostal. Njegov glavni naziv, ne, ki mu bi je dal poceto, še vedno drži, on je bil arhitekt monarhije, ne, ki je bil enako dober na južnem Polskem, v Galiciji, kot v Trstu z narodnim domom in tako naprej. In to, te svoje pozicije, ne, tega verjetno zaradi recimo slovenske moderne ne bi želel zapustiti. Torej sva slovenska moderna se koncentrira v Ljubljano z ambicijo kulturno uveljaviti Ljubljano skozi moderno, se pravi skozi aktualni impresionizem, deloma že ekspresionizem, vendar z idejo, ki jo srečujemo pravzaprav v vsej recimo novejši novodobni zgodovini umetnosti v Sloveniji, ključno recimo z Romovim vodnjakom, ki ga imamo tudi v repliki v bližini, nacionalna vsebina oziroma domača vsebina in evropska forma. Nasprotju s tem pa avangarda vzpostavi v nekaj letih, se pravi od 25 do 27, ko izide revija Tank v dveh zvezkih, razvije idejo o mednarodni umetnosti solidarnosti oziroma, kot pravijo avangardisti tega časa, živeti v mednarodni obliki aktivizma. Slovenija in Ljubljana, kot pravi dela, ko je na svojem manifestu, mora postati garaž svetovne drveče lepote. Iz Ljubljane bodo metali pionirji svoje lučne žarke po vsem svetu. Drugim besedam, slovenska avangarda začuti potrebo in seveda tudi začuti nov trend v svetovnih umetnostnih razmerih. Tradicionalni umetnostni centri ugašajo, vzpostavljajo se novi in v tem novem kontekstu obrnjene slike, se pravi, ko postajo obrobja pomembna, ali bi brez modernizma bil Alto to, kar je, ali bi Zara, ki je prišel z neke romunske vasi tam v vzhodu, bil to, kar je, če ne bi se ta temeljni, da tako rečem, strateški umetnosti sistem spremenil. Se pravi, spremembe so tu, Slovenija lahko z Ljubljano sodeluje v tej mednarodni obliki aktivizma na drugačen način, se pravi, lahko postane
dejavni center. Spregledali smo, da smo nekatere stvari te že doživeli v tej delitvi pogače, umetnostne pogače v svetovnem merilu, organizacija mednarodnega grafičnega bienala v 50-ih letih, organizacija mednarodnega bienala industrijskega oblikovanja v 60-ih letih in še mnoge druge mednarodne prireditve, kjer se Slovenija želi uveljaviti v mednarodnem prostoru. Slovenija biva mednarodne bienale, male plastike in podobne stvari. Da ne govorimo seveda o drugih umetnostnih, gledaliških in drugih umetnostnih dejavnostih, kjer je tudi ta ideja o mednarodni navzočnosti oziroma potrebi po uveljavitvi novega sistema in sodelovanja v tem novem sistemu tako navzoča. To mislim, da je treba v tej reviji, v tej zborniku in o razstavi revije Drštura. Lepa. Aleksander, tebi bi prosil tudi, če nekako razdvojiš, če se sproba spomniti na ono idrijsko razstavo, pa če se spomniš, potem seveda tudi v svojem prispevku, če lahko. Jasno. Kolega Kričič je lepo zaokružil ta razmislek o pojavu avangarde in potem kontinuiteti, ki se vleče vse do praktično današnjega časa. In tisti izraz, ki ga radi uporabljamo, nemo profeta in patria, velja podobno še zmeraj tudi za marsikatero mednarodno uveljavljeno slovensko likovno generacijo, ki bolj uspeva v tujini, ampak to so že drugi razmisleki. Jaz bi se za hip vrnil samo na tale SMS, ki si ga dobil od dr. Rojčeve. Refleksije pa naslednji, ker imamo v Mariboru pravkar premiero črnih mask kogojevih, bi bilo zanimivo, čeprav spet ni preverjeno, kot ni jasno, ali je fer dodelek na sliko ali ne, tudi kogo je slikal, ta isti skladatelj. In seveda to njegova žena in jaz upam, da ne bom to napovedal nekaj, ker ne bom realiziral, da bom ob ljubljanski premieri Črnih mask uspel eno mehno intimno razstavo tudi Kogojevih slik pripraviti za Cankarjev dom. To mimo grede, slučajno sem zelo, da se je tudi. Še predstavnike novinarjev še tukaj važno opozorilo, obema, ja, da se takoj po razstavi nekaterih del v galeriji Isis, to je posebna zgodba, ja. Da so se takoj pojavili dvomi o tem, ali so nekatera dela Kogoja, Delaka, celo tudi Stepančiča, pristna. In teče Kogoj. In seveda tudi, torej za te očernike je težko reči, ker imamo premalo del, da bi lahko naredili pametne primerjave, ampak vsa dela, ki so bila tam predstavljena v okviru nekakšne avangardne, se zjemo verjetno čarga, da so še vedno pod velikim vprašanjem, ali so izvirna ali ne. Tedaj je živela še druga žena pokojnega Ferda Delaka, ki mi je pisala v osebnem pismu, da Ferdo Delak nikdar v življenju ni ničesto napisal. O tem se sprašujemo. Je to prva žena ali druga napisala? Zdaj pa še ena. Druga žena. Ja, da nikdar v življenju ni ničesto napisal. In še, v muzej, ko sem bil šarolatelj arhitekturnega muzeja, je nek galerist prinesel sliko, ki je bila podpisana z imenom Karlo Kocijančič. Tudi nekakšno konstruktivistično delo. Vemo, da je Karlo Kocijančič urednik novega roda takrat, če ne bo je na nek način z uvodniku podprl, če šta potrebujemo take junaške postave v Trstu, ki je se bolj doživljalo jasno represijo fašističnega režima. Vendar je bil potem leta 27 ob razstavi precej skeptičen, ne, do tega. Ampak slika naj bi ga dokazovala, da je bil pripadnik konstruktivističnega gibanja. Kolega Primož Lampič je napravil ekspertizo tega kolaža, ki smo ga dobili, in seveda dokazal z primerjavo avtografov podpisa Karla Kocijančiča, ker je napravil njemu tedaj tudi razstavljanje tematiko zelo dobro poznal. Torej, to delo tedaj je zelo kvalificirano označil za ponaredek. To je prvo zares z znanstveno, lahko rečem, verodostojnostjo potrjeno delo, da Karlo Kocijančič ni avtor dela, ki nam je prenešeno, zelo verjetno iz istega okolja, odkoder so izvirali ta mogočna vangardistična dela, pripisana Kogoju,
Telaku, Stepančiču. Saj za te tri zagotovo. Jaz bi sam tukaj, seveda, ja. Prosim te, seveda, nadaljuj, ampak tukaj smo prišli do enega posebnega fenomena, ki ga jaz zdaj vidim. Ja. Seveda, posmrtno življenje po gibanju zagotovo rabi tri faze. Se pravi, to vidimo, da je historična distanca nujna teh 50 let najmanj. Da pa, potem se pa pojavi zagotovo ta četrta faza, kjer mi vidimo in si želimo še več teh umetniških žel in potem pridejo tisti, ki se začnejo ukvarjati s ponaredki. Seveda, zato pa so spet strokovnjaki na tem svetu, ki nam rečejo, so originali ali pač niso. Seveda, to pa je že pomeni, da je že, kako bi rekel, vzpostavljena stilna formacija in v 21. stoletju zagotovo je nujno tisto, kar jaz z današnje točke gledam, seveda ta veličastna konstrukcija modernizma 20. stoletja, pravzaprav, katera je morala v 80. letih tudi dobiti svoj konc. Ampak 78. leta ste vi naredili to razstavo v Idriji, kako se ti spomniš? Jaz bi to rad izrabil, vse ne mislim, da je sponzor, kako bi rekel, zdaj potreben imenovati nas, kdo je financiral to knjigo, kdo jo ni, kdo je naredil. Vi ste jo naredili, vi ste strokovnjaki za to, mi smo pravzaprav probali sam se šteti to. Imamo pa redko priložnost, da še v Idrijskem, ker novinari bojo že še vprašali pol, ampak imamo pa to priložnost, da to nam še poveste, da ne to ne zgine. No, mislim, da je bilo zanimivo, da je Černigoj dobil dve leti pred to najno razstavo, oziroma ne smem pozabiti na Ranka Novaka, ki je takrat pravzaprav postavil. Meni se zdi, da je sploh to njegova prva razstava, čeprav sem ga jaz enkrat angažiral tudi za eno razstavo v Slovengradcu, ampak to je bila prva, kjer se Ranko Novak, mi je žal, da ga danes tu, ni tu, zelo poglobil in prisluhnil. Mislim, da je takrat tudi zelo študijsko pristopil in je ta postavitev seveda bistveno boljša bila in bolj, kot so zmeri vse premiere, v primerjavi z potem ljubljansko razstavo, s prenosom ljubljanske razstave, za katero obstoji, imam tule slučajno fotodokumentacijo. Ampak kakorkoli že, brez Iva Špinčiča, mislim, da je Peter to pravilno podaril, dela, pomembnega dela, tega rekonstrukcijskega dela v Idriji ne bi bilo. Jaz sem obiskoval Idrijo zaradi tega, ker me nekako, ne vem, pravzaprav, kdo je bila prava zveza, ampak s Černigojem sva navezala zanimive stike. Vem, zdaj sem se spomnil, zakaj, jaz sem takrat v službi na Akademiji za likovno umetnost in on je prinesel par svojih plošč in ker je bila takrat v Ljubljani in Akademiji grafika še zmeraj zelo priznana in pomembna zvrst in tudi izvrsten tiskar Ogrin, ki je pomagal Debenjaku in Pogačniku in jaz sem tam takrat lahko uspel, da so bile gotove grafike Černigoje takrat otištene. Vem pa, da je bil zmeraj problem postaviti letnico in da sem takrat Černigoje rekel, ne sem izmišljati. Ja, predatiral je. Ja, to se ni spomnil. Ne, se to je legalno, ampak... Ampak kakorkoli že. Tako da je bilo precej reprintov že takrat narejenih, seveda, ne po tistih merilih, toliko in toliko, od ena do toliko, ampak ostale so, tudi ti znameniti, ko so bilo v portret in tako naprej. Razstava v Idri je bila, moram reči, navidec morbit, če se bo Peter s tem strenil, da smo takrat prvič poizkušali narediti nekaj, ene nove ambijente, eno ambientalno postavitev. Ranko ima tle pri tem veliko zaslugo, tudi njegov katalog, ki je sicer zdaj že zelo redek, vpet v platnice enega kartona, ki je bilo takrat tako rekoč sakrosanktno, če je bil ta katalog daj narejen in potem posebej vezan. Tista vezava sicer ni najbolj držala, malo so listi leteli ven, ampak kakorkoli ne. Impaginacija. Prosim? Impaginacija. Ja, impaginacija. Ampak tudi ta izrazita, ta rdeča barva, črno-rdeča barva je prevladovala in mislim, da je ta dokument zelo pomemben.
Rad bi samo nadaljeval, da je bila potem nekako prevzel sem nalogo, da to spravimo tudi v Ljubljano. In če ne bi bilo očeta Leva Krefta, bratka Krefta, ki ste dani vodstvom moderne galerije, jih uspel prepričati, ker končno mi dva so bila s Petrom vendarle še zelo mlada kritika, outsiderja za moderno galerijo, da smo vendarle to razstavo postavili, čeprav je dobila, to je treba priznati, kletne prostore, ti kletni prostori so bili zmeraj nekje minorni, tudi razstava ni bila dolgo časa, ampak je bila zelo obiskana. No in potem se je razstava preselila na pobudo kolegice Irine Subotič in seveda takratnega beograjskega černigovega rojaka, že imenovanega Stepančiča v salon Muzeja moderne umetnosti, obšla tudi tedanjo galerijo sodobne umetnosti, galerijo suvremene umetnosti v Zagrebu in se potem zaključila, oziroma bila, to je bila zadnja postaja, vmes je bila še pri, v galeriji Loža v Kopru. Skratka, obšli smo takrat vsa središča, ne vem pravzaprav, Peter, če se spomnil, zakaj Maribor tedaj ni bil ali bil zainteresiran, ali kaj je bilo tega, moram reči, tega. Takrat, ki je bil natisnjen v prvi razstavi, že napovedal vse te postaje, vse te postaje, vse te stvari so bile takrat dogovorjene, za tvojo vlogo sploh nisem vedel. Ja. Ampak nekako samo po sebi bilo umevno, da ta razstava je tako pomembna, da zasluži jugoslovansko pot in postavitev, ja. Kar se je potem uresničilo. Mislim, da je bila potem razstava še tudi v Trstu. Da je delo bila prenešena še v Trst, ker se da ja, logično, ampak podrobnosti se ne spominjam več toliko. Ne. Bi pa bilo kazalo povedati nekaj drugih podrobnosti, ki se mi zdi, da nekako osvetljujejo čas. To, da je razstavila v kletnih prostorih moderne galerije, ni na ključi. Krišnik je bil takrat sila nezaupljiv do takih avangardnih reči. Mimo grede, ko osnujejo Ljubljansko akademijo leta 45, ne Jakac in drugi, ne, pride pobuda študentov, da bi bil na tej akademiji tudi Črni imen. Gladko so ga zavrnili, njega je predseta kraljoma ročte. In seveda koncept mednarodnega grafičnega denala je tudi temeljil že na novi paradigmi ureditve razmeri med državo in umetnostjo. Ja. Kot veste, prva faza socialistični realizem, ta druga faza po preboju umetniške fronte leta 52 pa socialistični estetizem. To so Beograjčani zelo dobro pogruntali. Zadeva je nastala nekje med Ješom Denegrijem in Milošem Perovičem. In jaz to uporabljam, ker sem videl, da je zelo zanimivo. Torej, umetniki lahko svobodno raziskujete, delate kar hočete, vendar zavedati se morate, da je nekje meja. In ta meja je bila točno določena leta 1969, ko se v sobotni prilogi dela pojavi obsežen zapis, podpisan za avtorje, kot so bili France Beog, pa Tone Svetina, pa še nekateri drugi avtori, ki so obsodili pisanje tribune, kataloge in tako naprej, in s tem za naslovom Demokracija da razkroj, ne, jasno pokazali, tu je meja. To je na sporedu je bila pa takrat že druga, ali neoavangarda. Tako, z neokonstruktivisti. Kržišnik z vsemi svojimi dejanji, ki mu jih seveda tudi, za katerega zelo spoštujem, ne, za svojo skupino 69 in tako naprej, je krasen primer tistega, kar bi lahko imenovali tzv. Socialistični estetizem. In vse drugo, kar je bilo seveda temu nasprotno in zato je verjetno Kržišnik se stisnjenimi zobmi dopustil razstavo v galeriji, verjetno tudi pod pritiskom politike, se je v osebi Mitje Ratovnika se udeležila razstava v Idriji. On je bil najvišji predstavnik kot socialistične zveze in na nek način je politično prišel pogledati, kaj se tam dogaja. Ne? Čeprav jaz ne vem, po kakšnem kriteriju, jaz gotovo nisem vabo in najbrž balda študine, ampak takrat se je tam pojavil in zelo verjetno je bil po svoje presenečen, navdušen, kot je verjetno morda dal tudi Gražišniku dobro besedo za to. Mnogo bolj odprto so za razstav pričakali v Beogradu. Ta je bila fronta na nek način že pripravljena, zapisci
kot je bila Irina Subotič, Ješa Denegli in mnogi drugi, ki so sprejeli z obema rokama in se po tej razstavi zgledovali, ko so naredili razstavo, ko so predstavili dediščino Ljubomira Miciča v muzeju, v Narodnem muzeju leta 1984, če se ne motim, nekaj let pozneje, ne, ki so na novo osvetlili v širšem kontekstu, se pravi v gostovanskem kontekstu, zenitizma in vsega tega, kar sta pomenila brata Micič na tem področju. In še, seveda, tudi Božo Bek, predstavnik Hrvaške v Zenitu, je arhitekt Zajsel, Josip Zajsel, znan pod psevdonimom Jo Klek, ne, ki je tam delal nekatere svoje stvari. Tudi oni so se pridružili v muzeju oziroma v galeriji mesta Zagreba, je takrat bil Radoslav Putar, ki je nedvomno človek razsežnosti, da je te stvari ne samo dobro razumel, ampak da jih je znal tudi teoretsko dobro reflektirati. Torej, Božo Bek, s katerim smo se pogovarjali, je povedal neko zelo zanimivo stvar, ki me je spomnila na nek dogodek, ko sem mlad, tik pred diplomo, maja meseca, v lepem pozno spomladnem dnevu, tekel Goriški muzej, kjer je bila retrospektivna razstava Avgusta Černigoja leta 1970. Prvi kašen na ključu, me Branko Marušič povabil na ogled tega in jaz v zadihan predrvim v grad in platno Černigoja. Černigoj, povejte, kaj je bilo z vašim konstruktivizmom? In Černigoj in tisti hip in tam ni vedel povedati niti enega pametnega stavka v celi stvari. Zadeva je bila v letih popolnoma pozabljena, zavestno, pokopana in dana tako rekoč adakta, kot se temu reče. Božo Bek mi je povedal, ko so prišli Zajslu s podobnim vprašanjem, gospod arhitekt, kako pa vi in vaše sodelovanje z Zenitom jih je nagnal iz hiše. O tem ni bilo spodobno govoriti. Vsa kritika, tudi tržaška, govori o tem, kako so seveda blodili in kako jih je potem srečala pamet in so se znašli v mirni, dobri strugi tega, kot bi rekel temu moj profesor Šumi, kompromisnega modernizma. Jaz bi zdaj zaključil s tem simpozijskim delom znotraj tiskovne konference, ampak morali smo izrabiti ta moment in se zahvaliti premišljevalcem za leto 1978, za tisti dan, ko smo res prvič v bistvu po 40 letih premislili. Da zaključujem, Aleksander. V svojem tekstu sem tudi posebej upozoril, ker takrat sem nekako imel kontakte z Berlinom, ko se je formirala ta razstava Nove tendence 77-ga, tudi o Černigoju v arhivu Bauhausa niso našli ničesar. Zdaj, moram ti reči, mi smo redno v arhivu Bauhausa, mi dva so bila z Mihatom pred tremi meseci, veliko krat smo bila v teh zadnjih treh letih v arhivu Bauhausa, o Černigoju, o slovenskem konstruktivizmu je poseben oddelek in je že po zaslugi tudi po zaslugi idrijskega, tudi po zaslugi idrijske razstave. Ok, jaz bi zdaj na tem mesec... Sam še nekaj izvoril. Pred razslojitvijo Jugoslavije je kolega Željko Koščević in Marjan Susovski, slednje tudi pokojni, organiziral simpozij Evropska avangarda, kjer je moja malinkost sodelovala tudi in sem tam tudi Černigoja predstavil. To je bilo nekje okrog leta 85. Ja, to je ta drugi val vzpostavitve. Ampak skratka v tem... To je že preimenovanje razstavi, ki jo je Irina Subotič v Beogradu z zenitizmom organizirala. Tako, tako. V zvezi z katalogom... Okrog tega detalja, bo več sami podatek je morda važen. Jaz sem takrat ob vseh teh raziskah o Černigoju pisal tudi avtorju te zajetne monografije o Bauhausu Winklerju. In sem rekel, v indeksu najtem ime August Černigoj. A imate morda kaj več podatkov o tem, kdaj je on bil na Bauhausu? In Winkler mi je lepo odgovoril, da se je v vojnih letih arhiv Bauhausa v mnogih elementih, da je bil poškan oziroma uničen in da mi več kot tok o tem ne more povedati, da je samo ime zasledan in ga zato objavljal. Šele pozneje smo z natančnim pregledom slik odkrili Černigoja s pipo na skupinski fotografiji z lastnim okoljem nađem. A takrat na idrijski razstavi, idemo še po skriptu idrijske razstave, na idrijski razstavi
si Peter prej imenoval, da so se pojavile 4 fotografije, akol. A to se je prvič videl te fotografije iz 24. leta takrat, ali so se že prej pojavile? Nikoli prej. Od Spinčiča? Od Spinčič jih je prinesel in je verjetno tudi njih avto. Nikoli prej. Nikoli prej. Ampak zakaj je Spinčič? Zato, ker je Spinčič bil pa Berensov študent, prišel je iz Dunaja, prišel je okrog leta 25 na tehnično srednjo šolo in je bil potem Černigojev uradni naslednik kot asistent pri arhitektu Kregarju. Zato je bila leta 26 v Jakopičevem paviljonu razstava tehnične srednje šole, kjer se pojavljajo še nekateri Černigojevi plakati iz prejšnjega obdobja. Aha. In je seveda tudi to fotografijo, ki je bila objavljena tudi v Ilustriranem Slovencu, objavil Ivo Spinčič. No, s postscriptumom zaključimo ta simpozijski del. In jaz bi zdaj na tej točki, to knjigo, to se obrečujem, ki moram to reči, ali to prelepo knjigo, je oblikoval Ajdin Bašić. Seveda, urednik je Alenka Gregorič, skupaj z menoj, hvala. Ampak, to sem zdaj povedal, tiste formalne stvari, Miha Turšič, seveda, kot avtor razstave, to so tiste stvari, ki jih moraš še nujno povedati, financerjih pa ne bomo nič govoril. Sponzorjih nič. Ni, ne bomo nič. Zdaj pa zaključujemo, za medije, vsi smo že povedali, se upravičujemo, ampak zdaj bom gledal, si poljubim, mi smo morali biti simpozij. Ja, seveda. Glejte, jaz seveda sem prej rekel, v Berlinu izide številka, seveda, te številke ne bi bilo, če ne bi bilo tržaškega bazena. Seveda, tržaški konstruktivistični bazen je zelo, zelo pomemben. Tukaj z nami bi morala sedeti tudi gospa Marina Bresanova. Tako. Gospa Marina Bresan je pomembna, tukaj seveda ne bi, to moram zelo posebej izpostaviti, ker ona ima celotno zbirko tudi Der Sturma. Tukaj je prišel do, to je bil povod, ko smo se srečali z Miho Turšičem, z gospo Bresanovo, in to je bil povod, ne vzrok, za razstavo. In gospa Marina Bresan seveda, tudi če bi ona zdaj kle sedela, zbolela je namreč, zato ne sedi z nami tukaj, je napisala knjigo Futurizem in Der Sturm. Med drugim je Der Sturm tudi z Marinetijem sodeloval, Valdem z Marinetijem. In je seveda takrat v tej knjigi nekaj, kar se nenehoma pojavlja, že desetletja, slovensko historično avantgardo pripisala futurističnem odmevu. Kar je, gledajte, za medije bom ustal, absolutno netočno. Kategorično netočno. Seveda so, mislim, futurizem je neskončno pomembna stilna formacija. Kako rekel, vsi se ji klanjamo in se ji bomo klanjali. Ona je izumla stilno formacijo. Ampak slovenska historična avantgarda in konstruktivizem sta popolnoma drugi stilni vzgibi izhajajo za to, kar je bila konsekvenca v reviji Der Sturm. Nes še sam to dodam, treba je povedati, tako kot je že Peter prej rekel, to smo zdaj, ko smo imeli od gospe Marine Bresan tudi številke, smo kralja noter videli že objavljenega in naslovnico je imel Černigoj. Valden mu je dal, da je oblikoval naslovnico. To moramo še povedati v tej zvezi, ker to ni tako, to je zanemarljivo, nasprotno. Tržaški bazen, seveda, zato se sam, da sem naredil ta razdelek, gospa Bresan, če bi zdaj kaj sedela, se ne bi strinjala s tem in bi imeli polemiko. To bi imel še en simpozij. Tako da, seveda, bi prosil, če bi lahko nam predstavila svoj prispevek, ampak zares lahko temeljito poveš, v tem smislu hoče reči, ni samo tiskovna konferenca, ker veš, da smo odprli še simpozijski del. Hvala lepa. No, sodelovanje pri tej publikaciji je seveda bil zame velik izziv. Izhaja pa iz enega prejšnjega simpozija, pri katerem je sodeloval tudi dr. Krečič, ko se je prvič postavilo na isto raven in se je spregovorilo o tržaški umetnosti in glasbi na meji v letih 20 in 30. To je bilo leta 2004 in to je bilo prvič,
da so slovenski in italijanski strokovnjaki spregovorili o istih temah. Seveda tema je bila ta, in kar je izsledki, ki jih je ta simpozij pokazal in ki so potem bili objavljeni tudi za nalašč v prvem dvojezičnem zborniku, ki se je dosledno držal dvojezičnosti in dvojnosti obravnave teh tematik, prihajalo je na dan v bistvu sveda centralnost Trsta, ker je bila to centralna tema, ampak predvsem dejstvo, in zato sem tudi svoj prispevek naslovila akcija, reakcija, reakcionarnost. V bistvu je šlo za dejstvo, da je Trst kot idealna, takratna v letih 20 in pred tem prestolnica, referenčna prestolnica za tudi italijansko književnost in umetnost, prestolnica zakaj? Ker je predstavljala pomembno postojanko za utemeljevanje italijanskosti kot vrednote in kot etičnega in etničnega in kulturnega naboja za umetnike, kakršen je bil Italo Zvevo, kakršen je bil Umberto Saba, kakršen je bil Šipjo Zlatapir, ki so postavili tisti mit tržaškosti za celotno italijansko kulturo. Ni naključje, da je Marinetti v Trstu nastopal neštetokrat in da je nastopal v Trstu že leta 1909. In da je futurizem s svojimi Parole in libertà in svojimi recimo nastopi zaznamoval en del tržaške umetnosti tako, da najdemo futuristične pesnike še v letih 80. Tisti, ki so preživeli recimo drugo svetovno vojno in ohranili svoj umetnostni naboj, večkrat ustvarjajo in se imajo za futuriste zelo anahronistično še v 80. letih. To pa, ker je imel futurizem izrazito nacionalistični in interventistični naboj. Iz avantgardnega gibanja je v Trstu prerastel v gibanje, ki je zaznamovalo nekakšen nastanek italijanskega fašizma. Ne bo odveč, če bomo prebrali samo par stavkov, kako znamenita enciklopedija UTET, ki je bila državna enciklopedija leta 35, pravi, kako je futurizem nastal kot gibanje italijanskega ponosa, prenove, inovacije, hitrosti. Seveda, v Trstu je to zaznamovalo tudi tisti znameniti citat Marinettija, ki pravi, da je Trst italijanska smodnišnica. V tem kontekstu se je prelomno leto, začetek prve svetovne vojne in še bolj konec prve svetovne vojne, postavil kot pomemben mejnik tudi za tržaško umetnost. In sicer zakaj? V tistih letih, ko so začenjali svojo ozaveščeno pot slovenski umetniki na avantgardnih področjih, kar je dosegli višek z evropskim, recimo, pečatom, ki mu ga je dala, posebna številka revije Der Sturm, se je italijanski Trst oziroma italijanski umetnostni izraz obračal nazaj in postal paradoksno reakcionaren. In to ne samo recimo, likovni umetnosti, v glasbeni umetnosti, v besedne umetnosti. Zakaj to? Ker je Italija s tem, da je prenesla, da je postala, recimo, da je prevzela Trst kot svoje mesto, je Trsto oduzela tisti naboj prestolnice, ki ga je imel prej. Za nas pa, za Slovence, je Trst ostal še vedno neka temeljna postojanka, očitna postojanka, ki je slovenske umetnike odpirala proti Evropi. To je seveda moja teza, ki jo podpiram tudi z dejstvom, da
je predvsem na področju literarne umetnosti, ki je bolj moje področje, bomo rekli, zaznavno, predvsem to, kako so italijanski literati začenjali od futurizma in od avantgardne želje po uveljavljanju nečesa novega, začenjali izgubljati ta naboj in postali nekako ali izrazito nacionalistični in ohranili ta nacionalistični, futuristični naboj do 80-ih let, ali pa celo se začeli zgledovati po anahronističnih avtorjev, ki so bili anahronistični že na koncu 19. stoletja, kako recimo Alessandro Manzoni ali pa Giacomo Leopardi. Vse nekaj drugega se dogaja seveda z našim umetnostnim izrazom, ki izhaja gotovo iz razvoja, ki ga slovenski, tržaški konstruktivizem ima, če ga primerjamo s futurizmom. Futurizem je anarhično gibanje, stilno gibanje, estetsko gibanje, če želite. Konstruktivizem pa zadobi tudi etični naboj. In ta je ta razlika, zaradi katere se Marina Bressan z nami ne bi nikoli strinjala. Namreč futurizem, italijanski futurizem in tudi obravnava italijanskega futurizma ostaja do danes zelo autoreferenčna. Kdor je pogledal Muzeo del Novecento v Milano, ki so ga postavili ob stoletnici objave futurističnega manifesta leta 2009, se lahko zave, da je seveda postavitev muzeja, da se jasno sklicuje na Tatlinov spomenik Tretji internacionali, ampak da v njem dobesedno ne najdemo nobene reference niti z ruskim konstruktivizmom, niti z Berlinom, ni še manj pa seveda z nami. Skratka, autoreferenca, čež da je celotno avantgardno gibanje, se osmišljalo v futurizmu kot takem. Konstruktivizem je svoj etični naboj odražal in izražal predvsem s tem, da je dajal umetnosti tisto revolucionarno in, kaj bomo rekli, tisti kategorični imperativ, ki je osmišljal ne samo umetnost kot estetski produkt, ampak dejansko umetnost kot revolucionarni in družbeni element, ki lahko družbo in svet spremeni. In to je bila recimo tista izhodiščna tema, zaradi katere osmišljamo tudi Kosovela kot konstruktivista, zaradi katere osmišljamo tudi Srečka Kosovela kot enega temeljnih mislecev slovenskega konstruktivizma nasploh. Kar je seveda temeljno opredelilo tudi ta etični naboj slovenskega konstruktivizma, je bila tudi nacionalna predznaka. Ker recimo, dr. Krečič bo utemeljil še boljše od mene, Luigi Spacapan, kralji, ali pa, ne vem, tudi sam Černigoj in tako dalje, to so umetniki, ki so naš Spacapan, naš kralj, da se razumemo. Ampak, ne, postajajo futuristi oziroma nasledniki glavnih oziroma ekspresija italijanskega italijanske futuristične umetnosti. Ta nacionalni predznak, ki danes nam zveni nekoliko, bi rekli, zastarelo ali celo neprimerno, pa ni tako zanemarljiv. Namreč, Rapalska meja je leta 20 zaznamovala ta prostor, tako ga je zaznamovala, da mu je dala čisto drugače ga je začela osmišljati. Tudi s tem, da je, recimo, poglejmo, kako se je literarna kritika, italijanska literarna kritika v celotnej drugi polovici 20. stoletja ukvarjala s fašizmom in antifašizmom kot
miselnim pristopom. Pri nas s tem še nismo opravili, ker smo fašizem imeli za zgolj ideološki pojem. V bistvu pa je prišlo in zaradi tega, eden, to je tudi eden izmed razlogov, zakaj recimo Kosovel ni mogel biti futurist, kakor so ga nekateri etiketirali, ker je bi v primeru, da bi bil futurist, oduzemal pomen in smisel besedi sami in beseda je za Kosovela bistveni element tudi njegove teorije konstruktivizma. To dokazuje v svoj prispevk dr. Janez Vrečko, mi je zelo, zelo žal, da ga danes ni tu, ker recimo on sam osmišlja ta binom besede, ki rasto v prostor, kot eno osnovnih tem konstruktivizma. Druga tema, ki seveda etično osmišlja tudi slovenski konstruktivizem, je dejstvo, da v geslu pesem mora biti kompleks, ta kompleksnost umetnosti zaobjema dejansko vse, vendar osmišlja svojo družbeno angažiranost in predvsem, bi rekli, osmišlja samo umetnost kot tisti element, ki družbo lahko spremeni. Najlepša hvala. Jaz bi zaključil tiskovno konferenco s dvema simpozijama na ta način, da bi povzel prve besede dr. Krečiča in rekel, pozval Muzej sodobne umetnosti in moderne galerije, da zgradi, Peter, ti povej, kje, da se ti, da ne bi, kje si rekel? Rekel si v Bauhausu, v Trstu, zagotovo. Zagotovo začnemo v Trstu. Ker je bilo nekaj izgubljeno, je bilo potem spet najdeno. V Berlinu, v Bauhaus arhivu in v Muzeju moderne umetnosti v New Yorku. S tem zaključimo. Najlepša vam hvala. Četrta faza je na vrsti, to je pa naloga. Zgraditi Trst, Berlin, New York. A smijem o tem pripomniti? Seveda, zdaj bo o skriptu. Najprej sem te različno razumel, o skriptu. Pri nas se bahamo, če naredimo kak prizidek, ne, recimo, pa gremo na Metelko, neko staro vojašnico, pa naredimo muzej moderne umetnosti. Ne. V času, ko nam vlada ruralna politika, bi kazalo razmišljati o nekaterih elementih mestnosti. Mestnosti Trsta, mestnosti Ljubljane. Vse to je manifestacija mestnosti in mestne kulture. Imel sem priložnost pred kratkim prebirati Steletove tekste o tržaški umetnosti v njegovi znameniti knjigi Umetnost v Primorju. Ne. Kaj nam pravi o Trstu? Ne? Trst nam je tuj roden pojam. Ne? In je pomemben le toliko, koliko pomeni nekakšno povzdignjenje slovenske umetnosti. Ne? Se pravi, če slovenska umetnost pride malo v bližino Trsta, pa če ga malo povzdigne, je osmišljen Trst. Zavejmo se, da je Trsta rodil, da je Trst Črnigoja rodil, se pravi, oblikoval ga je velemestni Trst. In da je Črnigoj najprej prišel v Ljubljano delati revolucijo, kar je priznal torej primat prestolnici, ker je treba napraviti revolucijo. In da pravzaprav smo se premalo poglabljali v lastnosti mest in vele mest pri nastanju tovrstne kulture, ki kot vidite, ne, za so to vašo deležno na nek način govori o tem, da je neprimerno pomembnejša od tega, za kaj nas radi naučili, da smo še zmeri globoko, ne, v brazdah ruralnosti in da naša umetnost raste iz recimo nekih podeželskih razmer, ne, nasprotno. Ne. Naša umetnost raste iz vele mestnih razmer. Jaz seveda, glejte, zdaj se je tiskovna konferenca končala. Jaz bom pa na to moram reagirati. Pejte, ampak gledajte, to tako zgleda, gledajte. Mislim, to se najglobi sreča. Moj konflikt z Noje Skeveniše Kunstom, jih je bilo eno trije, ampak eden je bil pa ta, s Petrom Mlakarjem sem bil. Mi dva, mi se nikoli nismo prav kregali ali pa drli, ti prosim ne snema tega, da ne bo to na YouTube.